vse mi daš. Ne, se pa lahko prijem za stol tukaj. Tako. Leva noga naprej. Pa noter, ja, bravo. Super. Vidiš? Dominkova domačija leži na Ptujskem polju, bolj natančno v Lukariji. To polje spada v Dravsko regijo, ki leži na severovzhodu Slovenije. Pokrajina je obdana z gričevnatim svetom, Halozami in Slovenskimi goricami. Lukarija pa je en del Ptujskega polja, kjer se nahaja občina Gorišnica. V vasi Gorišnica stoji ta 300 let stara domačija. In prismeli smo do Dominkove domačije. Domačija je panonskega stila. Hiša je grajena v obliki črke L, torej je grajena na akel oziroma vogel. Stavba je cimprana, kar pomeni, da je grajena iz lesenih brun, obdana z ilovnatim umetom in pobeljena z apnom. Stikata se gospodarski in bivalni del. Malo sam stisnale. Pazi, ali, kaj ste že fest lačne? Jo! Hitro, mama. Pa friške. Lako se jemljate, že? Fest, diši. Začem pa je ne. Te pomagam? Ne. Fest mi že. Hitro! Ne lačna se, že potrpa! Ti si lačna, jaz pa se stradam, to pa velika razlika! Bog žagne! Bog žagne! Bivalni del sestavlja veža, črna kuhinja. A ja, kaj pa delajo? Mislim, kaj nekaj pljuk v pljuk delajo, pa kuješ te glajo. Hramba. V srednjem obivalnem prostoru pa pravimo hiša. V hiši je tudi krušna peč. Gospodarski del pa sestavlja skeden, delavnica, hlev. Tako sem jaz zelo mož naredila. Gumno. To sigurno taško je. Steljnik. Zadnja prebivalka Dominkove domačije pa je bila Katarina Nemec, znana kot Dominkova Kata. Hiši je prebivala 40 let, torej vse do njene smrti leta 1990. Dominkova Kata je bila znana kot zeliščarka, saj je v svojem vrtu gojila veliko vrst zdravilnih rastlin. To se je poznalo tudi pri starosti, saj je dopolnila 96 let, ko je umrla. Dominkova domačija je bila predstavljena tudi v filmih Najdenček in Kmečko gostivaje. Mlada, mlada, samo mi iščemo zrelo deklino. Jezus, se nekako... O tej domačiji priča tudi veliko literature, saj je najstarejša in najlepše ohranjena panonska hiša v Sloveniji.